Obiskali smo jih na dveh ekoloških kmetijah v Ziljah pri Vinici, kjer so združeni predstavili svojo ponudbo in nam zagotovili, da je povpraševanje po zdravi ekološki hrani večje od ponudbe. Kmetov bi bilo potrebno več, da bi se ta ponudba razširila, in to je priložnost za take manjše kmetije, kjer ne vejo, s kom bi se ukvarjali danes v krizni časi, ampak tukaj mi ne občutimo zaenkrat kriznih časov. Ekološko kmetovanje je zagotovo tržna niša in priložnost, ki bi jo v Beli krajini morali bolje izkoristiti, je prepričana Alenka Černec, ki je v Zilje prišla z Gorenjske in skupaj z mamo tu kmetuje že 14 let. Prostora je ogromno, samo moramo začeti razmišljati, da pač ne moramo vsi delati istega. To se pravi, moramo malo razširiti ponudbo, povpraševanje je pa ogromno. Čeprav število ekoloških kmetij narašča, večina belokranjskih ekoloških kmetov uspe prodati svoje pridelke kar na domu. Nekateri pa so našli trg v Ljubljani ali kje drugje. V glavnem mi imamo turistično kmetijo, v glavnem na mizi se ti pridelki prodajajo. Z velikim zanimanjem si je ponudbo belokranjskih ekoloških kmetij ogledal tudi predsednik države Danilo Türk s soprogom, ki je prepričan, da ima ekološko kmetovanje lepo prihodnost. Rad bi poudaril, da poleg ekološke vrednosti in zdravstvene vrednosti imamo tukaj tudi ekonomske možnosti in te bi bilo treba res dobro izkoristiti. Ljudje se vedno bolj zavedamo pomena zdrave hrane in tudi število ekoloških kmetij narašča, ocenjuje predsednik države. Če tudi nismo na ravni, ki bi bila zadovoljiva v tem času, smo pa v pravi smeri in to je najbolj pomembno. V Sloveniji imamo 2753 ekoloških kmetij, od tega 105 v Beli krajini.